Sistem za nadzor tlaka v pneumatikah. Na instrumentni plošči prikazuje trenuten tlak v pneumatikah. Voznika opozori, če tlak v pneumatikah ni zadosten. Po nastavitev referenčne vrednosti tlaka v pneumatikah je treba izvesti po kontroli pri hladnih pneumatikah in po potrebi prilagoditi tlak v vseh štirih pneumatikah. To se izvede prek večfunkcijskega zaslona.